koncu. Preden pa poslušamo še zadnjo pesem, vabim na mikrofonu gospo dr. Inge Breznik, svetovalko za glasbo na Zavodu za šolstvo, da spregovori mladim in nam nekaj spodbudnih besed. Prosim. In še bolj posebni starši teh otrok. In najboljši ravnatelji te krasne doline, ki me vedno znova presenetite. In tako navdušite, da vem, da gremo vsi v pravo smer. Otroci, hvala, da se tako trudite. Da hodite celo leto. Vseh 5, 6, 7, 8, 9 let, koliko pač ustrajate, 4-krat na teden v zboru. To, kar delate, je veliko delo, je delo, ki od vas zahteva toliko energije, za katere starši sploh ne vedo, da jo imate. Pa jo skrivate v sebi in evo, na takšen nastopu navdušite celo dvorano, da vam aplaudiram. Povedala zakaj. Hvala staršem, ker se zavedate, da je pesem in jezik tista stvar, ki bogati našo kulturo, našo tradicijo, s katero ohranjamo slovenščino, slovensko kulturo, slovensko zavest in tukaj ste zaradi tega vi nekaj posebnega, da podpirate svoje otroke na poti v tej pesmi, da ustrajajo celo leto in da bodo to znali izkoristiti kot dobro izkoriščen čas, preživljanje prostega časa, tudi enkrat, ko bodo odrasli. Hvala lepa in za vašo podporo. Aplavz, otroci. In otroci in starši, poglejte, vse to se dogaja kje? V šolah. To pomeni, za šole skrbijo pa tisti, katere ponavadi država na njih pozabi in na katere vsi kažejo s prstom, vi ste pa javni uslužbenci. Ampak na koncu teh javnih uslužbencov, poglejte, zaradi njih pride sem celo mesto, cela dolina. Hvala Bogu, da jih imamo. Učitelji glasbe, hvala, da se trudite, hvala, da ustrajate, hvala, da non-stop gušite in gnjavite svojim nadrejenim. Joj, prosim, a lahko še eno uro vaj? Joj, prosim, a nam lahko plačate avtobus do Maribora, zato da prijemo na bum, ki bo super? Torej, hvala učiteljem in seveda posebej velika hvala ravnateljem, ker se zavedate, da je šolski zbor najboljša reklama za vašo šolo, najboljši javni ugled vaše šole in okolice, v kateri funkcionirate, kajti vidite, da sploh z mladinskimi pevskimi zbori povezujete šolo od 4. do 9. razreda. Več kot cel 8 ali pa 16 članski športni tim. Bravo zbori! Bravo ravnatelji! Bravo učitelji! Glejte, a veste, da nisem pričakovala, da tako lepo zveni? Že danes sem se jokala, posnela sem vas skoraj od začetka do konca. Jutri bote na Facebooku, starši, dovolite to? Ne slišim? Hvala lepa. Ste slišali? Ja, so rekli. Ok, torej jutri bote na Facebooku, zato je, ker imate ajdovski zborovski bum tak, kot ga. Glejte, ga ni. Ta model dobre prakse bom prenesla v celi Sloveniji, da preden imamo velik bum, veliko zborovsko zborovanje, če smem reči, naj se kaj takega dogaja še po regijah. Še enkrat hvala lepa, 13.6. torek o 5. popovdne. Vzemite si dopust, pridite v Maribor,
Maribor in čujte, fajn vam bo. Hvala lepa. Hvala za vaše navdušenje in optimizem, upamo, da iz vaših ust. Zahvaljujem se tudi podjetju Leone za sladoled in srednji šoli Veno Pilon Ajdoščina za pogostitev mladih pevcev. In seveda vam, drago občinstvo, da smo vam lahko peli. Lep večer še naprej, zdaj pa sledi še zadnja pesem.